Kaj še malo počakamo, začnemo. Ja, ker, komon, ker... 10 sekund do 5 čez. 10 sekund do 5 čez. Otec. Zakaj piše Pattinson za Sight & Sound? Za Mubi Sight & Sound. Ok, lep pozdrav vsem. Dobrodošli na tiskovni konferenci tretje edicije festivala kratkega filma FEK. Najprej bi se vam rad zahvalil, ker ste prišli. To zelo, zelo cenimo. Moje ime je Vito Scanetti, jaz delam PR za FEK. Z mano pa so, se pravi, na skrajni vaši levi je Ivica Bonaca, ki skrbi za nočno razvedrilni spremljevalni program. Potem Peter Cerovšek, direktor festivala, in pa Matevž Jerman, programski direktor. Torej, FEK se bliža naslednji teden. Zgodil se bo od 28.8. do 2.9. Na lokacijah slovenske kinoteke, kinodvora in pa letnega kina slovenske kinoteke na muzejski ploščadi Metelkova. Zdaj, organizator oziroma producent festivala je Društvo za uveljavljanje kratkega filma Kraken, koproducenti pa so Kinoteka, SFC, JSKD in Kult 3000. Zdaj, leto so pripravili zajeten in kvaliteten filmski program, tako da... 107. Okrog, ja, 107 filmov imajo. Tako da zdaj besedo predajam, kdo jo hoče. Bom kar jaz prevzel. Lep pozdrav še z moje strani. Rad bi omenil, da letošnje leto smo začeli sodelovanje tudi s Kinodvorom, za kar smo zelo hvaležni, in pri njih bomo izpeljali tri programe, oziroma eno sekcijo v treh programih evropskih filmskih nagrad, o kateri bomo malo kasneje povedali. Najprej bi mogoče predstavil žirijo tekmovalnega programa. To so direktor festivala Tampere Juka-Pekka Laakso, kuratorica, selektorica in filmska kritičarka Ingrid Berbaum iz Interfilma Berlin, ter Michael Pattison, filmski kritik, ki piše med drugim za Sight & Sound, Mubi in tudi dela kot kurator za nekatere festivale, predvsem je pa usmerjen na festivale v regiji. Zdaj bi prosil Matevža, da kar mogoče slovenski tekmovalni program predstavi. Ja, lepo zdrav še iz moje strani. Kot vsako leto bo srednji del FEK-a posvečen dvema tekmovalnima programoma, se pravi slovenskemu in mednarodnemu. V slovenskem tekmovalnem programu se je letos prijavilo nekaj čez 70 filmov, od katerih smo pripravili izbor 22. Med temi filmi pa najdemo tako filme uveljavljenih slovenskih režiserjev, ki so v preteklih mesecih pripotovali tudi največje festivale, to so recimo Srečno Orlo, Sare Kern, Nočna ptica, Špelje Čadež, Meje, Damjana Kozoleta. Prav tako bomo pa prikazali številne premiere. Med bolj uveljavljenimi režiserji bomo tukaj lahko videli prvič nov film Tomaža Gorkiča, Apoptoza. Prav tako velja izpostaviti nekaj študentskih filmov, ki se bojo po moje čisto enakovredno kosali s preomenjenimi. Na GRFT-ju smo prepoznali nekaj precej močnih dokumentarcev. Prav tako bomo prikazali nekaj animacij z Univerze v Gorici. Po drugi strani bomo pa imeli tudi en nabor neodvisnih filmov neodvisnih avtorjev. Tukaj pa vzpostavljamo tudi oziroma nadaljujemo sodelovanje s festivalom Movit, kjer bomo v tekmovalnem programu prikazali še njihovega letošnjega zmagovalca. Potem, če gremo na
tekmovalni program FAQ, se pravi države bivše Jugoslavije. To sekcijo smo pred dvema letoma uvedli predvsem zaradi tega, ker smo z temi državami dejansko delimo isto filmsko zgodovino, podobne produkcijske sredstva in si prizadevamo, da bi sodelovanje tudi danes, predvsem med mladimi, se dogajalo tudi prek mej in da bi prišlo do več koprodukcij. Prijavilo se je in v selekciji je bilo 220 filmov, od tega smo izbrali 23 filmov, med tem je 10 igranih, 6 dokumentarnih, 5 animiranih in 2 eksperimentalna filma. 11 filmov iz Hrvaške, 7 iz Srbije, 2 iz Makedonije, 1 iz Bosne, 1 iz Črne Gore in 1 film iz Kosova. Same filme mogoče ne bi šel v detalje, ampak gre večinoma za dela mladih avtorjev, kateri so študentski filmi, največ je filmov, prvih profesionalnih kratkih filmov, so pa filmi bili po večjih festivalih v Evropi, so imeli premiere v Sarajevu, Lokarnu, Hamburgu in tako naprej. Pričakujemo tudi od 15 do 20 gostov iz te sekcije, ki bodo preživeli festival tu v Ljubljani z nami. To bi bilo to. Mogoče lahko nadaljujemo z enim osrednjih programov letošnjega FAQ-a, za katerega smo si prizadevali zadnjih 4-5 mesecev. To je retrospektiva vseh kratkih filmov portugalskega cineasta Miguela Gomeša. Njegove celovečerce smo imeli priložnost videti tudi v Sloveniji v zadnjih letih, na LIF-u in v distribuciji, recimo film Tabu ali trilogija Tisoč in ena noč. Gomeš je precej specifičen avtor, ker začel je kot avtor kratkih filmov, kratka forma pa nekako še vedno definira tudi njegove celovečerce, so vsi nekako epizodično sestavljeni iz različnih kratkih zgodb. Vsi filmi bojo predvajani z 35mm filmskega traku in bo to ja, primerno predvajana retrospektiva v Sloveniji. Potem lahko nadaljujemo z festivalom v gosteh. Letos je to Tampere Film Festival iz Finske. Tampere festival velja za enega največjih v Evropi, sodi med 5 največjih festivalov kratkega filma. Z nami bo tudi direktor festivala, ki je tudi član žirije Juka Pekka Laakso, ki je pripravil 2 programa filmov iz Tampere Film Festivala. Gre pa večinoma za neke presežke zadnjih let, ki so bili nagrajeni filmi, ter za finske domače filme. Projekcije bodo, mislim, da imamo daj v torek in v petek. Torek bo v petek, ja. Vzhodno odraja? Potem lahko omenimo Vzhodno odraja, to je nova sekcija, ki je letos prvič uvajamo, ker se je vzpostavila potreba, da se pokrije tudi prostor, da rečem, vzhodno od bivše Jugoslavije. In, vzhodno sosedstvo. Ja, tako. In tu kurator Vladan Petković je izbral 5 filmov, 2 iz Poljske, grški film, ruski film, In hrvaško-bulgarsko koprodukcijo. 5 filmov in s tem poskušamo tudi za naslednje edicije odpreti nek prostor za filme vzhodno od raja. Ja, prav tako kot vsako leto bomo tudi letos predstavili še najnovejšo bero luksuz dokumentarcev, ki so nastali v produkciji, se pravi, društva prijateljev zmernega pristanka iz Krškega. To so pa filmi iz delavnic z ranljivimi skupinami. En projekt je bil pomenovan Blizu vas in je prinašal pač kratke dokumentarce, ki so jih posneli skupaj z migranti oziroma o njihovih zgodbah. Drugi sklop luksuz programa bo pa prinesel najnovejše filme delavnice, ki se je pravkar zaključila v Krškem, na kateri so mentorirali Želimir Žilnik, Igor Bezinović, Marko Cvejić, Jure Černe, Semanje Babić in je kot vsako leto
prav gotovo relevantna in prinaša nekaj vtisov recimo iz slovenske družbene realnosti. In, in v bistvu je to zanimivo tudi zato, ker je eden od mentorjev tudi mu je posvečena ena kratka retrospektiva. Ja, imamo to sekcijo Instant Cult, ki je tudi že tretje leto sedaj imamo na festivalu. To, posvečena je mladim avtorjem, pa mogoče niti ne toliko mladim avtorjem, z nekim svežim, novim pogledom in pristopom do kratkega filma. Letošnje leto je to Igor Bezinovič. Igor Bezinovič je bil s svojimi filmi udeleženec našega festivala že, sedaj že v prejšnjih dveh edicijah, lansko leto je tudi zmagal. Tako da pripravljamo, mislim, da ja, 7 njegovih kratkih filmov. Treba pomeniti, da je Igor tudi leto s svojim celovečernim prvencem osvojil Zlato polo za najboljši film na festivalu v Puli. Bo pa osebno tudi prisoten na festivalu tako. In bom pospremil tudi s pogovorom projekcijo. 10 jih je. Potem imamo še EFA program, se pravi Evropske filmske nagrade. To je program nominirancev iz leta 2016 za Evropsko filmsko nagrado. Sodelovanje smo začeli prejšnje leto, nadaljujemo. Program je v treh, v bistvu sekcija je v treh programih, 15 filmov, se pravi, to so dejansko nominiranci, zmagovalci nekaterih največjih festivalov evropskih kratkega filma. In potem imamo še eno sekcijo. Poleg tekmovalnih programov, poleg avtorskih retrospektiv, poleg določenih tematskih retrospektiv in ostalega, se tudi letos pripravlja polnočna projekcija, o kateri bo nekaj več povedala Juca. To je tako imenovani Fake Off program. Že tretje leto ga pripravljamo z Rogom, v tovarni Rog. Letos bo to v skateparku Rog. To bo projekcija, ki bo zajemala neke VHS posnetke, ki smo jih letos dobili, ki so jih v bistvu posebej za nas pripravili v Los Angelesu. Tako imenovan kolektiv Everything is Terrible. Zbirajo pač domače posnetke ameriških družin in jih potem nekako montirajo v neke bizarne internetne videe, ki pač so, ki takoj postanejo neke kultne zadeve. To se tudi že tretje leto pač se ta Fake-off program odvaja. Pač dogaja. Ja, to bo v sredo v skateparku. V sredo v skateparku roko ob 23. Potem gremo pa lahko že na strokovni program. Strokovni program je, lahko najprej omenimo okroglo mizo, ki je poimenovana Kako zmagati prijavo na filmski festival. Tu bojo sodelovali člani žirije, se pravi Juka Pekka Lakso, direktor Tampere Film Festivala, selektorica Interfilma, umetniška vodja Bašta Festa Maja Šuša, Igor Prasel, direktor Animateke in nekdani direktor Festivala slovenskega filma. Pogovor pa bo vodil Vladan Petković. Se pravi, pogovarjali se bomo o temu in poskušali tudi, se pravi, avtorje nagovoriti, kako najbolje s kratkim filmom priti do festivalov, priti v selekcijo, kaj ti glede na to, da danes festivali dobivajo po 5 do 10 tisoč kratkih filmov, preko platform je zelo težko, uspeti, da si v selekciji festivalov. Tako da bomo govorili o temu. Potem imamo STC Lab od videa do videospota. Ok, to je pa druga okrogla miza letošnjega festivala, ki jo pripravljamo v sodelovanju z STCI-jem. Tema letošnje okrogle mize bo pa videospot oziroma prehod od videoarta do glasbenega videospota, tako da bomo nekako zaprestavili umetnost videa iz 80-ih z recimo da z nekim novim preporojenim slovenskim videospotom, ki v zadnjih letih recimo beleži neko svojvrstno revolucijo. Na sogovorniki bojo Neven Korda,
Sašo Štih, Barbara Borčič, moderirala bo pa Pija Nikolič. Prav tako se pripravlja inštalacija v prostorih SCCA-ja in kratek program video spotov. To je pa tudi nekakšna svojevrstna uvertura v naslednje leto, ko bomo pa na FEK-u pripravili malo bolj obsežen fokus na glasbeni video, ki ga na nek način lahko smatramo kot eden od odvodov kratkega filma. V sodelovanju z Društvom za širjenje filmske kulture, Kino, v času celotnega festivala tudi pripravljamo delavnico za mlade filmske kritike pod vodstvom Maje Kranjc, kot že vsa leta do zdaj. To je to, še kaj. Potem pa še ena stvar, ki se letos prvič dogaja, in sicer v četrtek, bo ob 17.30 v Kinodvoru v sodelovanju z Društvom slovenskih producentov, oziroma njihovo podsekcijo Prodorni producenti, potekal nek meet and greet, pač neko druženje slovenskih producentov, slovenskih filmskih ustvarjalcev in tudi naših filmskih festivalskih gostov. Ja, namen tega druženja je, da se ljudje spoznajo, da pridejo mogoče do kakih sodelovanj. Potem je pa še zabavni program. Ja, potem pač nujno zlo oziroma najbolj zabavna stvar festivala, kot vsako leto do zdaj, v petek 1.9. Se tokrat selimo na Metelkovo, v klub Gromka. Tam je tako imenovani tradicionalna zabava bo potekala, tako da vljudno vabljeni vsi, ki boste se odeležili našega festivala ali pa tudi ne, lahko prijete tudi samo na zabavo. To je to v bistvu. Potem pa še v soboto imamo pa v kinoteki tukaj še projekcijo zmagovalcev in tako se pa naš festival zaključi. Vsem tem in še več lahko preverite v tej lični zloženki. Bolj podrobno z vsemi teksti, za vsako sekcijo pa lahko preberite na spletni strani, ki je pravkar v procesu pač nalaganja vseh potrebnih informacij in tekstov. Katalog bo pa tudi letos objavljen z manjšo, skrajšo zamudo. Med festivalom. Ja. To je to. Jaz bi sam še eno tehnično stvar opozoril in sicer če boste obiskovali projekcije novinarji, se pravi projekcije v letnem kinu na Metelkovi so proste, medtem ko v Kinodvoru pa v kinoteki se prodajajo karte. Tako da, če si želite zagotoviti, da nemoten vstop, pač se prosim akreditirajte, tako da pošljete mail na hospitality@nakraken.si in potem dobite akreditacijo, s katero lahko dvignete karte. Če si si že. Aha. Super. A se je bil prezir. A se je kisem, ja. Ponočno se. Fantastično. Super. Imate dobro povrediti. Hvala. Hoč leta. To je to. Kje bomo pa dvigljeni, mogoče je to treba? Karte? Ja, mislim, to... Akreditacija načeloma v kult. V Kult 3000 bo festivalska na Metelkovi, ja, bo festivalska pisarna v času festivala, tako da bo najbrž tam tudi vse akreditacije. Ja. Okay.